Kaj vas je spodbudilo, da ste začela pisati knjigo? Pri svojem dolgoletnem delu v zdravstvenih zavodih sem ugotovila, da se zdravstvena dokumentacija ne ravna na način, ki bi varoval zasebnost posameznika. Zaradi tega sem želela s to knjigo opozoriti na varovanje zasebnosti tako zdravstvene delavce kot paciente same, da bi znali varovati oziroma zaščititi svoje pravice. Za katere kršitve gre največkrat? Največkrat gre za vpogled v zdravstveno dokumentacijo posameznikov oziroma oseb, ki ne sodelujejo v zdravstveni obravnavi. Kako naj to praktično se predstavljamo? V zdravstveni ustanovi delujejo različni strokovnjaki, toda samo nekateri obravnavajo posameznikov zdravstveni problem, drugi pa obravnavajo druga področja oziroma niso udeleženi v tej zgodbi, in tistim, ki ne sodelujejo pri zdravljenju posameznika oziroma pri njegovi zdravstveni obravnavi, vpogled oziroma dostop do zdravstvenih podatkov po zakonu ni dovoljen. A lahko to malo s primerom ponazoriva? Denimo, nekdo se zdravi v neki bolnišnici, pa bi želel za njegove zdravstvene podatke izvedeti zdravnik, ki ga morda pozna, in uveljavlja svoj vpliv v zdravstveni ustanovi in zaradi tega želi priti do teh podatkov. Te podatke ne potrebuje za svoje delo. To je osnovni razlog, osnovni vidik. V primeru, da zdravnik potrebuje oziroma zdravstveni delavec potrebuje podatke za svoje delo, je dolžan arhivu, ki shranjuje zdravstveno dokumentacijo, dati zaprosilo. V zaprosilu tudi vpiše, zakaj potrebuje podatke, in jih tudi dobi. Torej, problematičen problem je dostopnost do zdravstvenih podatkov takrat, ko izvajalec oziroma zdravstveni delavec nima nikakršne pravne osnove, da bi to lahko dobil. Omenila ste pravne osnove, pa imamo zakon, kamor lahko pogledamo, kakšne so te pravice pacientov? Imamo zakon o varstvu osebnih podatkov, imamo zakon o pacientovih pravicah. Ta dva zakona govorita o varovanju osebnih podatkov, kamor spadajo tudi zdravstveni podatki. Zdravstveni podatki so najbolj občutljivi osebni podatki. Ta dva zakona govorita predvsem o dostopnosti zdravstvenih podatkov, bistveno premalo oziroma nič pa ne govorita o obdelavi, predvsem papirne zdravstvene dokumentacije. Na kaj naj bodo pacienti predvsem pozorni? Pacienti imajo pravico podati soglasje, da so pri zdravstveni obravnavi prisotne samo osebe, ki pri zdravstveni obravnavi sodelujejo. Prav tako imajo pravico od upravljavca z njihovo zdravstveno dokumentacijo zahtevati seznam, katerim osebam vse je bil omogočen vpogled v to zdravstveno dokumentacijo. Hvala lepa. Hvala tudi vam.